Laščan. A tako? Aha. Potem je vaš ljubljeni pevec. Skalvarije, ja, ja, ja. Že skos. Kaj vam, vam je pa pri njemu najbolj všeč? Ko si pesmi piše sam, zanimive življenjske. Danes je bil precej žensko barvan koncert, ne pa precej istovedno. Ja. Jaz sem tukaj 40 let, že več, ampak prvič je imel tukaj koncert. Ko se spomnim, prej ni imel. Pa ste še kaj šla poslušati? Ja, ja, še je, itak Andreja. Kako vam je bil všeč koncert? Super, odlično. Enkraten. Dobra energija, pozitivna. Je bil precej izpoveden, ne? Sploh za dame je bil izpoveden. Ja, in pa duhovno obarvan, pa tudi žensko, a ne? Pritiče dnevo, a ne? Marta pa vidu živela ta koncert kot violinistka. Kot... Super, super, super. Ja. V čem je bil to super? Kaj to pomeni? Nasplošno, energija prava, super publika, Andrej, pozitivizem, karakter. In mi nastopajoči, ki smo ful uživali. Andrej je rekel, da ste se sekirala, ko ste organizirala. Ja, sem se, ker nisem vedela, kot bo prodani. Ne, ali bo dosta, jih bo premal. Najprej sem se bala, da jih bo premal. Potem pa sem se bala, da jih bo preveč, na koncu to pa sem kupila. Ali bi potem to prvi šifrali v koncertu? Ne, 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 ne. Mi smo še z njimi igrali. V Škofji Loki pa v Kranju. Ne mislim, da v Vodicah. V Vodicah je pa prvi. Kako vam je bil všeč koncert in zakaj? Moram reči, da jaz se z Andrejem zelo, zelo dolgo poznam. Takrat, ki je začel igrati, potem smo veliko igral na njegovih ploščah, harmoniko sem igral, pomagamo pri vseh CD-jih. Tako da tudi ta zadnji je šel skozi moje roke, pa mnogi prejšnji tudi, ne. Bili smo na koncertni turneji po celi Evropi en mesec leta 81 in še vedno se vsake tok časa srečava, da le smo spet v zadnjem času več sodelovala in zaradi tega sem tudi danes prišel pogledati le, zakaj mi je všeč ta njegov način podajanja besedil, ki so vrhunska. Izpovedna, ne? Ne samo izpovedna, to je prava poezija, ogromno, ogromno povejo. Vsaka beseda je premišljena, pretehtana, lepa slovenska beseda. In to, ko on pove, ko on zapoje, ko jih podkrepi še z melodijo, ki je naprimer mnogokrat res izrazito slovenska melodika, kot je za prijatelje, pol tale uspavanka z Evo, ki je bila zdaj na koncu. To so same krasne pesmi, naprimer super teksti, tako da se mnogi sploh ne zavedamo, kaj imamo v bistvu od Andreja, kaj nam zapušča, tako bi rekel, oziroma kaj bo zapustil enkrat, ko bo nehal igrati ali pa špilati se. Veste, da smo že ne, precej v letih, ne? Predvsem, kar je pa bilo tle notri v tej dvorani danes, je bilo pa to, da je bilo super vzdušje, da ljudje znajo še danes, sem jaz mislil, da so že pozabili tisto moj oček, sem jaz harmoniko špilal, pa gostilne, vse te stvari, pa znajo vsi na pamet besedila in pet in, mislim, užitek je bilo, no, moram reči, super. Hvala lepa, vaše cene na ime in priimek. Martin Žvelc. Žvelc je pa izhaja iz Vodic. To se pravi, jaz sem rodovnik tukaj. Prveharju se je rekel. Vodice 8. marca. Neverjetno odziv publike. Pa tudi moram reči, da sem bil danes v neki posebni formi. Se ne rečem, da lahko jemljem, nobenega koncerta ne jemljem. Tako. Zlahka, ampak veste, z bendom igrati je res nekaj posebenega, pa če se pomeša še dobra publika zraven, je pa garancija za dobro voljo, za fajn koncert in na koncu ljudje stojijo na nogah, kot to zgleda.